200. Koga ljubijo? Komu verjamejo? Spregovorili so samo za vas. Iskreno, z Majo Oderla. Dober večer želim, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Spet je nastopil čas za najbolj iskrene življenjske zgodbe. Nocoj jih bo z nami delila sociologinja, katere pesmi gotovo vsi dobro poznate. Ne grem na kolena, mandoline, ljubim cigana Jana, nikoli ni prepozno in še kakšna odlična bi se našla vmes. Dober večer, Saša Lendero. Dober večer, Maja, čudovito te je spet videti. In vedno imaš tako lepo, toplo, prijazno energijo. Saša, sicer deluješ kot punčka, no? Če smem pripomniti. Oh, hvala lepa. Ampak od tvojega otroštva je že kar nekaj let. Kako se ga spomniš? Je pa že kar nekaj let. Kakšna punčka si bila, pridna ali poredna? Zelo pridna, prepridna, presocializirana bi jaz temu rekla. Res tako, v šoli sem bila pridna, sem imela same petke. Ven nisem hodila niti v puberteti. Do te mere, da je moje starše resno skrbel. In smo bili na tistem, da konc srednje šole, Saši, prosim, pejt ven, s taboj nekaj narobe. Skratka, ja, jaz sem pač rada brala, rada sem poslušala plošče, so takrat bile. Predvsem sem bila en velik zapečkar, no? In potem sta moja dva starša tako posegla po skrajni, kako se reče, vzgoji. Vzgoji, ja, in sta rekla, oziroma ne vzgoji. Ukrepu? Tako, ja. In sta rekla, Saši, ki sta vedela seveda, da zaljubila bi se pa strašen rada, ne? In sta rekla, ampak Saši, ti ne boš nobenega spoznala. Mislim, če ne greš ven, če si skozi doma, kje boš kakšnega najdla? In jaz sem rekla, veš kva, če mi je namenen, bo pa v hišo prišel. No in tako je res bilo. In tako si rečem, še vedno se je zgodil po enem sklopu čudnih naključi, sicer sem bila zelo malkrat zaljubljena v življenju, ampak takrat, kaj pa bilo, se pa meni ni bilo treba potruditi v tem smislu, da bi iskala. So prišli tudi domov, če je treba bilo. Si edinka? Ja. Si ena tistih edink, ki ima vse in ki jo starša razvajata skozi cel dan, poleg tega, da je rečeta seveda pojedi. Ven. Ne, mi nismo, jaz nisem odraščala v kakšnem izobilju. Imela sem pa zelo veliko ljubezni, tako da mi ni popolnoma nič manjkalo. Spomnim se, da pač so bila obdobja, ko smo imeli pač nekaj več, so bila obdobja, ko smo si tudi za kruh šli sposoditi. Pa so bila obdobja, ko je prababica prišla pomagati mojim staršem, pa seveda ni bilo denarja, pa je kuhala same tiste domače jedi, ki najmanj stanejo, pa so najboljše, ne, recimo krompirjeve svaljke, z zeljem, pa take stvari. In to mi je tako ostalo v spominu. Prvič kot zelo dobra hrana, ker še zdaj imam hrano načeloma izjemno rada. Drugič pa to, da znam živeti tudi zelo malo denarja, če je treba. Sem imela tudi obdobje potem v kasnejšem življenju, ko sem bila res revna, ne samo, da sem imela malo denarja. Seveda sem se odselila od staršev po svoji volji, po svoji nespameti in jaz se spomnim, da takrat res, pač ne vem, lahko sem si kupila en jogurt na teden. In ko sem prišla domov nazaj, je mami, sploh me ni hotela v trgovino sabo voziti, ker če sva šle skupaj, ona je not nalagala, ker sva prišle do blagajne, je bilo pol manj stvari, ker sem jih jaz sprot nazaj znosila, sem rekla, mami, ne rabimo, zakaj mi vse to rabimo? Ker sem bila navajena iz toliko malo živeti. Torej si zelo racionalna ženska, še danes. Takrat, kadar se mi zdi, da je potrebno.
Seveda imam tudi stvari, ki me veselijo, pa za katere mi ni škoda denarja. Naprimer? Recimo hrana je ena izmed njih. Kakšna? Jaz dam zelo veliko denarja za hrano. Pač poskušam kupovati čim bolj bio izdelke, pa tako. Zelo velikrat se mi zgodi v hitenju, da lačna pridem v trgovino, kar je grozljiva kombinacija, ker to pomeni, da hočeš vse naenkrat kupiti. Ne? In zdaj nisem več tako pridna v trgovini, da nosim nazaj. Potem strašen rada imam kozmetiko. Zelo rada imam knjige. Pa papirnice. To se pravi, blokci, svinčniki, raderke, take stvari. Nisem pa recimo mahnjena na, ne vem, torbe, čevlje, torbe. Nakit? Ne, nakita praktično ne nosim. Zdaj ne vem. Sicer moram reči, da nikoli v življenju me ni nihče zasipal z nakitom, ampak tudi zato, ker so vsi vedeli, da mi pravzaprav te stvari ne pomenijo nekaj zelo veliko. Torej samo dodatki za na oder. Ja, ja. V bistvu so to tako nedragocene stvari, razen te verižce, ki jo pa imam skor vedno na sebi ali jo skombiniram s kakšnimi drugimi, pa tudi, ko grem na pot, jo imam vedno sabo, ker to je pa verižca, ki jo je moja mami pokojna vedno nosila. In ti veliko pomeni. Ja. Saša, mnogi mogoče ne vedo ali pa vidimo te ne, pogosto s kitaro v rokah, pa vendarle si hodila v glasbeno šolo za kitaro? Sem hodila v glasbeno šolo. A te ni zanimala potem ali kako? Ma ne vem, bolj mi je bil učitelj kitare všeč, kukar kitara. Res je bil zelo fejst. Jaz sem pa premalo vadila. Jaz sem bila vedno raztreščena na toliko različnih stvari. Toliko stvari me je veselil in vsaka, nažalost, bolj za kratek čas. Tako da potem na koncu sem nehala hoditi v tisto klasično, pač naučenje klasične kitare in sem zadnji dve leti, ali eno leto, si se ne spomnim, sem prav tako rekla, naj me naučijo tako, da bi znala se spremljati ob petju in pa sem to zelo s pridom uporabljala, takrat, ko so mi res fantje všeč ratali, pa ko sem jaz to na morje vzela, pa tako malo na obali. Skratka, vedno je bilo super, razen pri Mihatu, tega se sploh ne smem spomniti, ker ko sem pa jaz prvič ne vzela kitaro, pa da mi njemu nekaj zapela, pa zaigrala, a veš, kakšna je bila njegova reakcija? Nehi. Smejati se je začel. Smejati se je začel. Kaj si pa igrala, se spomniš? Kaj si ne, ne spomnim se. Ampak jaz, ko ti s njemu rečem, zakaj se pa ti smeješ, zakaj pa nisem navdušen? Pa on reče, ka imaš tak smešen vibrato. Torej, nekla, ga nisi prepričala takrat s kitaro, ne? Ne, sem se mogla z drugimi stvarmi potruditi. Verjamem. Saša, ampak vendarle, ti si, če že govoriva o šoli, o torej preteklosti, si študirala sociologijo, doštudirala, odnosi so te zanimali že nekdaj? Ja, res je. V bistvu končala sem pač študij sociologije, potem sem se takoj zatem upisala na dve leti predavanj Zorana Milivojeviča, to je bila transakcijska psihoanaliza. Potem sem tudi naredila pri gospodu Šinigoju eno izobraževanje na področju NLP-ja. To se pravi, to je zdaj težka beseda, ne vem, če jo bom ob tej uri zmogla, nevrolingvistično programiranje. Ja, zelo so me zelo vedno zanimali človeški odnosi. In zato tudi, ko gre pri mojih odnosih karkoli narobe ali pa se pojavi neka situacija, jaz to vedno moram analizirati in moram razumeti, zato da se jaz lahko premaknem naprej. Nikoli ne moram ničesar pomest pod preprogo pa reči, kar pustimo tam, pa se bomo že pol enkrat srečali s tem, ali pa upajmo, da nikoli več, ne. Zame so odnosi vedno morajo biti čisti in vedeti moram, kaj je neka situacija pomenila. Tako da ja, tukaj mi pomagaš tudi, predvsem pa jaz sem tak, no, tip človeka. Torej si tudi realistična oseba?
A veš, da ne vem, kaj bi rekla na to. Absolutno poskušam biti zaradi tega, ker življenje v eni pravljici na mišljeni spet ni sprejemljivo za mene. Pa zelo poskušam vnaprej razmišljati. Vedno si tako rečem, zmeri si naredim v nekih okoliščinah najslabši scenarij, kako se najslabši lahko izide, potem pa vem, kako bi se z najslabšim soočila, pa se pa itak nikoli ne odvije najslabši, ne, da se razumemo. Ker tudi ene statistike pravijo, da približno 97% stvari, ki nas zelo skrbijo, se nikoli ne uresničijo. Tako da jaz se pol s to statistiko malo pomirim pa rečem, da je dej, Saši, nehi. In počakaš dva dni in mine. Tako. Si bila kdaj že pri kakšnem vedeževalcu, šlogarju, si pustila? Tudi sem, sicer imam zelo malo takšnih izkušenj. Daš kaj na to? Verjamem, da nekateri ljudje imajo to možnost vpogleda. Ampak to je možnost, za mene možnost vpogleda v eno od možnih realnosti, v katero bi ti lahko šel, če bi šel po točno tej poti z istimi odločitvami, z istim razmišljanjem. Kar pomeni, da tudi verjamem v svobodno voljo. Ne? Če ti nekdo nekaj napove, to ne pomeni, da se ti bo to zgodil. Samo če boš pač v tem svojem teru šel naprej, je veliko možnosti, da se ti to zgodi. Ne? No, Saši, so se že zgodile dobre pesmi in tale je najnovejša. Ta noč je, bo... Je najna. Naša. Je naša. Ne. V nadaljevanju pa Sašo tudi o materinstvu. Saša ni le pevka in sociologinja, ampak tudi mama in o iskrenih prijateljih. Iskreno z Majo Oderlap. Saša torej ni le glasbenica, pevka, sociologinja, ampak v prvi vrsti tudi mama. Materinstvo pa je najžlahnejši, ampak tudi najzahtevnejši poklic. Kaj pravi, Saša? Je res tako? Absolutno, absolutno. Si se vedno videla kot mama? Ne, sploh ne. Jaz sem imela celo ta problem, da nekak sem se otrok bala na nek način. Vedno se mi je zdel, da ne bom znala narediti prave stvari, spregovoriti prave stvari. Čeprav so me imeli načeloma otroci zmeri zelo radi in so pravzaprav oni vedno naredili vse. Oni so naredili tisti stik, jaz sem se pa potem samo prepustila pa odzvala. In ko sem bila noseča za Arijo, sem premišljevala, ko sem videla, koliko žensk, ne vem, ko zagledam mehanga otročka, kako se stopijo, kako res, jaz tega nisem nikoli začutila. Ne? In sem se sprašvala, kako to bo. Potem, ko sem pa enkrat Arijo dobila in ko sem spoznala ta občutek neverjeten, pa se je pa srce odprl za vse otroke. To je tako neverjeten. Potem pa kar naenkrat bi vsakega otroka lahko stisnila, pa tako me zdaj prizadanejo stvari, če se karkoli pač dogaja z njimi, ne? Tudi s tujimi. In spomnim se, ko sem Arijo rodila, bila je ura okoli 2 zjutraj. In potem, ko so naj jo pripeljali v sobo, se je ravno začel delati dan. In Arija je tam spala v tisti posteljci in jaz sem se splezala sem gor na polico okensko in sem gledala, kako se sonce prebuja. In meni se je zdel, da je svet čez noč ratov drug. To je noro, česa jaz vsega prej nisem videla. Mislim, koliko je čudovit, tako da, ja, meni je res materinstvo, se mi zdi tako, spremenil pogled na svet še dodatno, nekako ga je še bolj omehčal, že tako, kar sicer ne vem, če je zame dobro, ker že prej je bilo malo preveč skrajno, zdaj sem pa še bolj čustvena, no. Sicer se ne predstavljamo, da bi bila ti stroga mama. A znaš biti stroga? Ja, jaz sem stroga za mama. Za katere zadeve, recimo, za katera področja, kje ti ne odstopaš? Vedno se je smatrala, da pri nas v celi hiši, da sem jaz najbolj stroga.
tako, pač še, ko sta še mami pa oči bila od spodi, pa mi trije zgori. Pač jaz sem tista, ki je zelo, bi rekla, dosledna. In ja, tudi se znam razjeziti. Ko se razjezim, sem pa je kar tako... Levinja? Kar levinja, ja. Upijam nikoli ne. Ampak znam tudi z relativno mernim glasom, rahlo povišanim, se vidi, da je situacija resna. Sem pa že zelo zgodaj pri Ari opazila, da ji moram vedno, ko se kregam na njo, zelo moram paziti, da nikoli ne naslavljam na njo kot na osebo, ampak na dejanja. To se pravi, nikoli v življenju ji nisem rekla, joj, si pa res neumna, ali pa vedno sem rekla, Ari, ale, tole je bila pa neumnost, ki si jo naredila, ali pa tudi tega ne rečem, res si nespametna, ne? To je bilo nespametno, pa pač povem izmeri iz kakšnega stališča in vedno, že ko je bila čist mejhna, sem imela to, da sem mi rekla, lej, Ari, jaz te zdaj le nimam nič manj rada, ko sem jezna na te, samo jezna sem na te, ampak še zmeri te imam lihto krada. Pa se vidiš v njej, prepoznaš sebe v kakšni njeni lastnosti mogoče? V njeni občutljivosti, pa v njeni empatičnosti. Ona strašen dober, zdaj pri teh letih, recimo 13 let in pol je stara, ona tako dobro zaznava te čustvene nijanse. Jaz nisem mogla, jaz ne moram nikoli pred njo skriti, pa znam kar dobro to narediti. Recimo, da sem žalostna ali pa, da mi je težko ali pa, da sem zaradi nečesa vznemerjena, ona to vedno začuti in tudi vedno reče in vedno pokomentira in vedno mi reče tako, mama, prid k men, te bom jaz objela. Res tako, zelo veliko se objemava, mojčkava, en čudovit otrok je, no. Zdaj, ko že govoriš o teh ljubeznih, teh emocijah, za tabo niso ravno rožnati časi, ne? V bistvu se je poslovila mama, za tabo je razpad, če tako rečem, zakona. Ljudje na ven ponavadi, občinstvo pa vidi estradnike kot ljudi brez strahov, brez težav. Kako si se ti s tem spopadala? To se namreč pogosto dogaja. Dobro, smrti so neizbežne, ampak tudi razpadi zakonov. Ja, obe stvari sta bile nekako in ta odnos z mamo je bil meni tako res, res pomembna stvar v življenju. Zveza z Miho, še posebej potem, ko smo postali družina, je pa sploh bila, pač to je bil center mojega sveta, ne? Zame je družina sveta in zmeri se mi je zdel, da za družino se moraš boriti do zadnjega diha, dokler je še kanček možnosti, da se karkoli rešne. In jaz sem tudi tako narejena, da ob takrat, ko se mi zdi nekaj pomembnejše, takrat recimo in neka moja načela in dajmo reči ponos, padajo v drugi plan, ker se mi zdi, da niso toliko pomembni kot nek višji cilj, no, tista pomembnejša stvar. Torej bi bila pripravljena oprostiti določene zadeve, recimo, da bi družina obstala? Jaz sem zmožna oprostiti kar veliko stvari. Seveda je pomembno, zakaj gre, na kakšen način in kako se to tudi poskuša reševati. Ne? Seveda verjetno obstajajo tudi stvari, čez kjere ne bi mogla iti. Ne? Ampak je pa veliko stvari, pri katerih bi pa definitivno poskusila iti čez. Sej, izid ni vedno siguran, ampak pač moje načelo je vedno tako, da če, ko ti je nekaj pomembno, sej ne gre samo za zveze, ne? Ampak takrat moraš res poskusiti z vsem srcem rešiti stvar ali pa situacijo in potem tudi, ko greš naprej, veš, da si naredil vse, kar si lahko. Torej, pri Mihu lahko rečeš, da si naredila vse, kar si lahko. Ja, jaz sem vsekakor mislila, oziroma moje mnenje,
pač videla sem, da je Miha v enem od intervjujev rekel, da so pravzaprav resnice tri, ne? Moja, njena in tista vmes. Tako da ne moram reči, da sem naredila vse. Jaz sem pač mislila, da sem naredila vse. Zdaj, če bi vprašal njega, verjeten bi bil njegov odgovor morda drugačen, morda tudi ne. Ampak ja, življenje te nauči tega, da ni samo enega pogleda na, na situacijo, ne? Na žalost. Mi gledamo vsak iz svoje strani, ampak je dejstvo, da pravzaprav, če ni prave komunikacije, ti ne moreš nekako priti v možgane in v srce drugega človeka brez tega, da nekako se srečujete z besedami in dejanji. A se kdaj izjočeš? Si žalostna, da to daš iz sebe? Mislim, da sem se premalokrat. Ne vem, jaz ne jokam prav zlahka. Zakaj ne? Ne vem. Tudi, če se mi zgodi, se zelo hitro ustavim. To ni preveč fajn, zaradi tega, ker... Nekje hraniš te, ja, ta čustva, ja, te emocije. Ja. In pač nekateri ljudje, ki se pač malo bolj ukvarjajo z energijami in tako, pravijo, da je to zelo slabo, ker če ti nekako tega ne ščistaš čez solze, da se nabira v nekem celičnem spominu in da lahko tudi zaradi tega zboliš. Ne? Tako da ne vem, kaj me zaustavi. Prehiter se ustavim. Sicer pridem včasih v tisto fazo, ko mi zmanjka sape in ko začnem v bistvu hlipati, ampak ne vem, zakaj me ta neka samokontrola vedno znova ustavi in se takoj si rečem, ne, zmoraš, nehi. Pač prvič si rečem, milijonom ljudi se je že to zgodil. Konc koncev in izguba dragega človeka, na ta način, da je umrl, in izguba dragega človeka na ta način, da je pač odšel iz tvojega življenja. Vsi so to nekako morali se spoprijeti s tem. In jaz se bom tudi. In vedno sem si rekla, vse v življenju zmoraš in sem se tega nekako držala. Tako da, če gledalci so kdaj ali pa poslušalci dobili vtis, da zaradi tega, ker je medijsko tako prisoten ta najin razhod, da kdorkoli od naju misli, da sva edina na svetu, ko se mu je to zgodil, absolutno ne. Zelo dobro se oba zavedava, da je to stvar, čez katero je mogel iti ogromen ljudi. In na dost grši in na dost težji način. Samo pač, ko si medijsko izpostavljen človek, takrat vsako tvojo izjavo, vsak tvoj zapis, mediji obrnejo trikrat, iz tega dobijo pač svoje oglede, svoje klike. Jaz nikoli ničesar ne pošiljam medijem. Poleg tega je treba tudi vedeti, ljudje zmotno verjamejo, da recimo mediji o meni ne smejo pisati, če jim jaz tega ne dovolim. To ni res, ne? Ko si enkrat javna oseba, mediji lahko napišejo pač lih, kar jim paše. Te prizadane to? Ne več. Ne več, že veliko let me ne prizadane več. Na začetku me je zlo, zdaj pa ne, čeprav je, pač, jaz vedno upam, da bojo ljudje videli, pa se to je vzeti izpred 10 let neka moja izjava, pa sem dana v nov kontekst, ali pa ne vem. Kaj pa zlobni komentarji, recimo, jih bereš? Bereš komentarje ljudi na socialnih omrežjih? Berem, razen na nekaterih čist določenih portalih, kjer se mi zdi, da se zbirajo zelo zagrenjeni ljudje in nehala sem jih brati v trenutku, ko so za eno mojo glasbeno kolegico, ko je bila noseča, sem prebrala komentar, koga briga, če je ta krava breja. In ko sem to prebrala, mi je ratal jasen, da to takih stvari ne pišejo ljudje v normalnem, umskem ali pa čustvenem stanju in da gre tukaj res za tisto klasično niveliranje v psihologiji, ko moraš ti nekoga ponižati in razžaliti zato, da se boš ti počutil bolje. Tako da
Te komentarji me sploh se ne dotaknejo, berem komentarje predvsem na svojih omrežjih, to se pravi na Facebooku, Instagramu. Tam so, tudi kadar so negativni, pa tudi včasih je kakšen, ne? Ampak so mejhan bolj konstruktivno postavljeni. Vsaj ne preberam prasica, da je že vtihan, ne? Mislim, kar drugje tudi lahko preberam. Prebrala sem že vse sorte, da me je treba ubiti, da mi je treba bombo vrž, da pač res grde stvari. In na svojemu profilu, če mi to nekdo napiše nekaj tacega res popolnoma neprimerenega, potem to zbrišam. Sicer pa puščam vse negativne komentarje, zaradi tega, ker si vedno mislim, mogoče pa vseen, čeprav ni bilo mišljeno kot konstruktivna kritika, jaz lahko vidim, kaj si pa nekdo, ki ima že vnaprej negativen odnos do mene, misli. In morda pa vseen lahko nekaj popravim ali pa izboljšam. In nikoli ni prepozno, da to storimo. Tudi v nadaljevanju bomo še o tem Sašo Lendero, ko bomo izvedeli tudi, kaj Saša, oziroma kako Saša skrbi za svoje telo, za svojo postavo, kako neguje prijateljstva, še prej pa skladba, ki sem jo že namignila. Nikoli ni prepozno. Iskreno znajo Oderlab. Ste v družbi oddaje Iskreno, danes z nami o zgodbah svojega življenja govori Saša Lendero. Marsikaj zanimivega smo izvedeli, zdaj me pa zanima, Saša, tudi kako ti skrbiš za svojo postavo. Hodiš v fitness, tečeš, telovadiš, dobro ješ. Jaz sem fizično precej len človek. Tako da jaz zmeri pravim, športni duh je pred mano pobegnil in jaz ga še do danes nisem ujela. Torej, v fitnessu te je nemogoče srečati? Nemogoče. Pač lahko se me sreča v hribu nad hišo, pa še to ne tako zelo, zelo redno, premalkrat. Zdajle trenutno sicer hodim na telovadbo zaradi hrbtenice, kako se že reče, pilates reformer, kjer pač delamo malo na centru, zato da se jaz končno takole malo zravnala. Pa ti gre? Ja, pa če ne dve ure po telovadbi se še ravno držim. Potem pa pozabiš, ne? To pa pozabim. Drugač sem pa na te metode Line Asnela hodila vedno takrat, ko sem imela snemanje spotov. Zaradi tega, ker je bil to, pač jaz sem hotela vedno imeti v najkrajšem času čim večji rezultat. In to bližnice torej? Ja, bližnice. In to sem takrat najdla. In sem res tako 2-3 tedne pred spotom šla in zato, da so me lahko posneli. Pa spet ne, seveda. Ampak, a je naporno skozi biti na očeh v javnosti? Ti tudi ne moreš iti v trgovino in v miru nakupovati, recimo. Ali te to, si že to ozavestila, ti je čisto ravno po domače povedano? Moji domači so vedno zgubljali živce nad tem, da so rekli, Saši, ti res se ne zavedaš, ne, da te ljudje dejansko prepoznajo in da takale res ne moreš hoditi v trgovino, ker ja, pač jaz pač grem z eno mastno figico na glavi, brez make-upa v eni trenerki. Uspela sem že tudi enkrat recimo Arijo v šolo v naravi, na avtobus pospremiti v pižami pa v šlafroku, zaradi tega, ker se je ona zadan hip spomenila, da pač oči jo je pelo, ne? Ko se je ona zadan hip spomenila, mami, pejt še ti, ne? In jaz sem jo pač hotela razveseliti, sem si samo dala neke škorne gor čez pižamo šlafrok in sem šla. Tako da pri meni ljudje naletijo lahko na vse sorte, ali na res, da sem zrihtana, ali pa da me skor ne prepoznajo. Vse je možno, ne? Vse je možno. Kaj pa pri prijateljih? Si tudi tako dobra, če smem tako reči, odpuščaš? Imaš veliko prijateljev, prijateljic? Odpuščam vedno. Zaradi tega, ker že od nekdaj imam mnenje, da odpuščanje je v bistvu stvar zate, ne za unga ta drugega, če tudi če je nekaj naredil. Ker odpuščanje pomeni, da ti greš naprej od tega občutka, teže, kot jo je nekdo pustil v tebi. To pa ne pomeni, da pozabim recimo kot informacijo o tem, kakšen je nekdo človek,
Če me je nekajkrat izdal, to pomeni, da jaz sicer odpustim, tudi družim se še lahko, ampak zaupanja ni več. Ne? Kar se pa mojih prijateljev tiče, pa so pa najboljši prijatelji na svetu. No? Jih je res? Prijateljice recimo? Ne bi rekla, da jih je veliko, ampak tiste, ki so, so pa prave. Kaj je pravo prijateljstvo? Kakšno mora biti prijateljica zate? Poleg tega, da si tako dobra, da jo odpuščaš, torej, da ne sme pustiti nikoli na cedilu, verjetno. Je to tvoj pogoj tudi za prijateljstvo? Tudi moji prijatelji men vedno odpuščajo, ker tudi jaz nisem brez napak. In tudi naredim kakšno neumnost ali pa kakšno stvar, mogoče včasih ne vede, da ali kaj prezrem, ali kaj pozabim, to je največkrat. In na ta način lahko nekoga prizadaneš popolnoma brez na, da nimaš nobenega namena. Ne? In... Ampak misliš, da te prijatelji tvoji ali pa prijateljice gledajo kot slavno Sašo? Ne. Ne. Noben od njih. Res ne. Prav nikoli nisem imela tega občutka, da bi me kdorkoli od njih gledal skozi te oči. Tudi oni mene pač vedno najde, mislim, vedno, se nisem skozi sam v trenerki pa v pižami, ampak v vseh mogočih izvedbah so me že videli, v psihičnih, fizičnih, videli so me navdušeno, videli so me letečo, videli so me totalno sesuto, videli so me zjokano, videli so me kabruham. Skratka, ja, to je zame prijateljstvo, da si ob nekom v vseh njegovih trenutkih, no. Tako srčno z njim. No, mi smo se pogovarjali z eno tvojih najboljših prijateljic, s katero prijateljujeta že 20 let. Kaj je povedala o tebi in vajnem prijateljstvu, ti bomo pogledali v nadaljevanju. Ja, skratka, Saša. Saša je moja najboljša prijateljica že kar dobrih 20 let, tako da sva dali že čez tako prijetne kot malo manj prijetne življenjske trenutke v teh 20 letih in moram reči, da se v vseh življenjskih situacijah znajde kar se da dobro. Vse zna super izpeljati, je zelo iskrena, prijetna ženska, pripravljena pomagati, rada ima svoje najbližje, svojo Arijo, na njo se skratka vedno, vedno lahko zaneseš. Tako da, če imaš takega prijatelja ob sebi, kot je ona, mislim, da si lahko zelo, zelo srečen človek. In moram reči, da sem, ker najno to dolgoletno prijateljstvo se samo še v bistvu poglablja. Iz leta v leto, bolj ko sva starejši, bolj odrasli, druga drugi pomagave, rešujeve življenjske situacije, enkrat lepe, drugič malo manj lepe in prijetne, ampak vedno nama uspeva. Tako da jaz upam, da bo to še trajalo še kar vrsto let in do konca življenja. Rada te imam, Saša. Moja mači. To so res pravi iskreni prijatelji. Ja. Kot je Nataša, prijateljice, vrsto let sta že. Ja. Jaz mojo Natašo Mađar kličem Mađi. Ona je res Mađi. Ona je pa token srčen, sončen in bi rekla pripaden človek. No. Ja, vrsto let prijateljujeva. Tako bolj intenzivno pa od takrat, ko sva bile obe noseče v bistvem času. Njena hčerka Tara je en mesec starejša od Arije in takrat smo se nekako pa res tako orang povezali. To je človek, ki ga jaz poznam, ki ima res, pa se mi zdi največ, nenormalno velike energije. In to ona vse poštima, en, dva, tri, vse organizira, vse zrihta. Vsako leto, ko je treba iti na morje, ona meni reče, dej, a boš letos ti najdla apartma. In vedno rečeš ja. In jaz vedno rečem ja, recimo. In potem jaz za to porabim tako 14 dni, po 3 ure na dan, skrolam tisti, nič ne najdem, ne. In pol rečem, Mađi, le jaz pač pošlem je, ampak inače ni všeč, ne.
In pol ona v pol ure najde, rezervira, naredi. No, ampak to ni to, zaradi česar jo jaz cenim. Je samo pač zanimivost. Drugač pa toliko smeha, toliko volje, kot jo ima ona. In pa vedno je bila zame tukaj. No. Tako kot je ona rekla, v vseh situacijah, res sem jo lahko poklicala kadarkoli in nikoli ni bilo odveč. Bilo je tudi obdobje, ko sem ne vem, bila brez avta oziroma sem ostala s svojim recimo smartkom, ne, ki je zelo mečkan in ni ravno za nastopiti v Mursko Soboto, ker prideš zelo, zelo utrujen, ker za, na avtocesti misliš, da ga bo raznesel. Mađi mi je vsakokrat svoj avto posodila, velikrat mi ga je tudi domov pripeljala, da meni sploh ne bi bilo treba iti po njega. Skratka, prijateljica na mestu. Ja, absolutno. Za take prijatelje moramo biti hvaležni, a ne? Vedno in jaz tudi vem, da ta prijateljstva, ki jih imam zdaj, so prijateljstva za vedno. Da se ne more nič zgoditi, da bi, ne vem, izgubila svoj rok trajanja. No, kaj bo Saša še počela v prihodnje, pa vam povemo v zadnjem delu naše oddaje. Gotovo pa Saša ne bo šla na kolena. Iskreno, znajo Odrlab. Saša Lendero še vedno z nami v družbi najbolj iskrenih življenjskih zgodb. Saša, kaj se ti zdaj obeta? Kaj te čaka? Danes si nam že nekaj namignila. Ok, slišali smo tvojo najnovejšo pesem. Ja. Zanimajo te ljudje. Mogoče kakšna psihoterapija, kaj v tej smeri ali nekaj čisto drugega? Jaz mislim, da bom nekaj časa zdajle, deva reče, po moje enih 6 let, zelo aktivna na glasbenem področju še. Si si preračunala celo? Malo sem si, ja. Tako, si predstavljam, koliko časa ne bo treba nič drastičnega narediti, zato da bi lahko še vedno pač stala tudi na odrih, kjer včasih pod mano stojijo 19-letniki in 19-letnice. Drugač pa, ja, zelo me veseli to, kot si rekla, ta pristop do ljudi, tako da zdaj le že iščem še dodatna izobraževanja na tem svojem področju, ker to rada delam z ljudmi, poleg tega pa vsi moji prijatelji ve že po moje 15 let govorijo, da bi morala nujno imeti svetovanje, neko življenjsko svetovanje, da pač na tak način se pogovarjam z ljudmi, da oni zelo zlahka pridejo do odgovorov na svoje vprašanje, pravzaprav sami. Pa se v tem sama tudi ti vidiš? Ja. Da bi lahko svetovala? Ja. Ja? Se, bi z veseljem to delala. So to tvoje sanje? Ali samo želje? Sanje, ne vem. Dejstvo je, da se vedno znova vračam z zelo ljubečimi mislimi k tej opciji. Sicer pa, no, zdaj le nekaj časa sigurno glasba ostaja prva. Ne bi pa rada prišla do te točke, recimo, da bi imela občutek, da hodim po odrih takrat, ko bi raje ne hodila po odrih. Zdi se mi, da je vsako obdobje življenja nečemu namenjeno in jaz se zelo rada izobražujem, sploh če je to v smeri, ki mene zanima, tako da jaz mislim, da v prihodnje bom šla v tej smeri. Zato si dovoli o tem tudi sanjati. No, prav. Hvala lepa, ker si bila nocoj moja gostja. Želim ti mnogo uspehov na vseh poteh. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa vse dobro in tudi vi nikar si ne pozabite želeti in tudi sanjati. Saj veste, kako vedno rečemo. Sanje vedno pridejo z razlogom. Lahko noč.